Katera aplikacija bi rekla, da najbolj pogosto uporabljaš in zakaj? Po mojem Instagram. Instagram, Snapchat. Snapchat, Viber. Po mojem Snapchat, zato ker si bolj v stiku z ljudmi tudi prek slik. A mi razložiš, kaj je point zbiranja ognjev? Pač si, ne vem, čuden si, če ne zbiraš da ognjev. Sam, ampak sem nehala, ker pač res nima smisla. No. Je for tem, ker se sploh ne pogovarjamo ali pa sploh si ne poširamo nekih slik, ampak ponovat sem pošleš črno zadje, pa to je to, no. Ogenček, tu kde je številka. Kaj je fora, da ljudje prvi komentirajo stvari? Samo zavez dobijo nekateri s tem, ker so prvi komentirali, pač ne vem, kot nekje so bili prvi, ne. Da bi pokazali, da so prvi to opazili. A se ti zdi, da kvalitetno preživljaš čas, kadar si na netu? Ja, recimo na Facebooku, tudi gledam stvari, ki se dogajajo v svetu, pač spremljam novice. Je v bistvu te otroke, ki se snemajo, ki se ličijo pa te stvari, tudi bedarija, ampak kar gledaš, kurec, ki se ti smešno. Če koga tako spoznaš na internetu, mogoče se ti zdi, da si pol bolj socialen, da si bolj odprt, ampak če pa prideš z njim tako v družbi, v stiku, se jim pa zdi, da si kar zaprt, pa sploh ne vemo več, kako bi se pogovarjali, no. Nočeš se pojavljati na internetu? Ne, res ne, to pa. Ba je, da obstajajo mimi profesorjev na vsaki srednji šoli, tudi vi imate to? Ja. Nekdo ima mim zato, ker je dober profesor, a zato, ker je slab? V bistvu oboje. Mi smo imamo stran na Instagramu, ki se imenuje Josip nas povezuje. Ja, večinoma je tako neka pozitivna navada, na smešen način povedana. Velikrat so recimo izjave profesorjev, pa pol jih recimo umestimo v en, jih umestijo v en mima, ne, pa. Uni, ki to delajo. Ja. O čem bi pa vi govorili v naslednjem podcastu? Pišite nam spodaj.